moški body, uber seksi. Oh, pem, smo v letu 2010 in to je bilo prelomno leto, ker smo bili takrat na talentih, takrat smo začeli ful intenzivno sodelovati z skupino, plesno skupino Stars. Z nami je Nina, Marči pa Debi in dajmo kar pogledati pa, ki se zatopimo v Kolumbijo. Gremo reči talenti, to kar. Gremo reči talenti. Aj, je bil del publik, je res fenomenalno in zelo prijatelj. Pravi mi isti, domča najprej poznal Urček, kdo je to? Žoga. Ja. Ker še zmerja mate. Ja, to je Nina naredila to žogo, oziroma vse si bila ti, ne? Catch. Evo, to žogo je naredila Nina. Tako 50-50. To je bil success rate. Dunk in Devils, takoj po polfinalnem nastopu na Oddaji Slovenija ima talent. Zakaj na talenta? Kaj bo talent prinesel več? Talent bo prinesel, upamo, da to, da nas bo sprejela tudi Slovenija. Evo, in to se je pa zgodilo. Ja, to se je pa res zgodilo. S talentom se je pa Slovenija nekako sprejela. Pa kar naenkrat nismo bili več žabe. Najbolj zanimivo je bilo, da pač mi smo ciljali na polfinale. Ne? In mi sploh nismo razmišljali naprej, ali bomo prišli, pa če bomo prišli v finale. Ne? Rekli smo, bomo vse pokazali, kaj znamo. In potem je prišla ta nerodna zadeva, da smo prišli do finala in ne bo treba v dveh tednih sestaviti, če je boljši nastop. Kdo je rekel, da se bo pomagar koš odlomil v finalu? To je Domč v intervjuju v polfinalu. Kaj bo te pa nekaj, če prijete v finale, bomo pomagar koš odlomil? Ampak to je bilo iz fore. Ja, ampak yeah. Pa je bilo treba to zares nanesti. Finale bomo zdaj. Talentov. Slovenija ima talent, prva sezona. To najboljša sezona. Dobrodošli v peklo. Tle bi me največ je tako, tle gor, kaj si mogli čakati. Pa mi smo te kletko, vse propce smo v dveh tednih naredili. Ja. Pa zlomljiv koš. Ja, no, ja, se... Pač nekdo mogel ta zlomljiv koš za švasa. Ja, Joc je preračunal vse. Kuk ti je pa to šlo blizu glave. Ja, vse tebi bi največji, ker ja, nisi smel i tuk naprej, ne? Zdaj pa Kolumbija, cvet naše mladosti. Ko smo se na fino, pa... Tuno pa res. Da smo na starci se že novo logo. O, ta streha. Ja. Kuj Domč hodil po tem robu, je najbolj to ja, stran. Kaj je v Domč, Matejka? Evo ga. Evo, ta vlakec. Kaj je ladri vrakec. Bom! Luča brez gat na ta velikom skrinu. Ja, Uršir se je pozabila gate obleti za Kankan. A ni Kankan un na ples, kaj daš? Konstantno noge vzrek. Pa še tako redko pokažeš pod pikacom. Takrat smo se dejansko pojavljali po cajtangih. Na prvi strani. Po ta velikih cajtangih v Bogoti. Po radijih. Radio Uno. Pa po šolah smo delali promocije. Ja, sem si seveda... Drugi dan Kolumbije na treningu, na koncu treninga zvi ugležena, ne? In od tega trenutka danes smo ga mikli cel The Tourist. Mislim, jaz sem šel na počitnico, ne? Kaj ste šli videli? To so res bile počitnice takrat. Mi smo šli v rudnik soli, šli smo smučat na vodi, šli smo gor na ono... Una hiša na jezero. Monserrata.